Boži svetljavi, žge srca, najtrdnejši mož. Tam pismi so pisana polja, verzi samotne ozke poti in trdna, nezmagana volja, kot ritem povsod valovi. Tam žita, do prsi visoka, vsako poletje šumi in vsaka dlan je topla, široka, kot so široki in dobri ljudje. Tam gre življenje od leta do leta, vedno isti zaključeni krog, dokler v grob je pospremijo kmeta, vaščani in zemlja in bog. A smrt nič ne menja, ne zbriše. Polje ostane in delo in kruh in povsem beljene nizke hiše in v hišah po starem življenju ljudi. Iste prestare podobe na steni in večno enake skrbi. Življenje, ki trese in peni in zvon, ki le tole doni. Nekje na slovenskem so kraji, hiša, vinograd, košček polja. Tam so meseci sami maji, tam sem nekoč bil doma. Gori, ti, gora, ki v vaš starosti stoletji, na tebi ne pozna se časov. Ko vrnem se na zemljo čas prejeti, nekdanje odlije često svet na dobro. Cvetoča gledala si ti narode, cvetoča videla mi kras, ti pa, in ti la nisi ti nič ne žele. Se zdaj se v nekdaj ti obrazne na. Ko jaz v domini črni odpočiva, in zelen nas porastu na premore. Veselih časov srečo bo vzival, in mi bo jasne dneve narod moj. Takrat se toči do petija pravi, pozdravljala boš po mladani smet. Takrat moj narod, gora, mi pozdravi, novoskonosni, sinovi deklič. Zdaj pa rošča, kar moja, noj zadjene, zdravi. Zdaj pa rošča,
krščani, da lahko obeležujemo ta hrabra dejanja v tolikih letih. To so dejanja, ki so jih pač prispevali, ko so osvojili naši sokrajani, v tem primeru sosed Tone in njegova družina. Moram reči, da mi smo, jaz sem takrat kot predsednik revne skupnosti v bistvu deloval tudi pri pripravah civilne zaščite in tako naprej, ampak zadeve so ostale tako skrite, da mi najbližji sosede in tudi v bistvu delno udeleženi v tem nismo vedeli, kaj se tukaj dogaja. Šele potem, ko so se stvari umirile, smo zvedeli za ta dejanja. Tako da mi smo ponosni in počaščeni in se zahvaljujemo družini Velepič, posebej Tonetu, za to, kar je storil za vse. Počastitev, herojski odločitev posameznikov, ki so s tem, kar so storili, izpostavili sebe in svoje družine, zato, da so prispevali k graditvi boljše bodočnosti. Težko si predstavljamo, da bi karkoli takrat lahko pametnega postorili v organizacijskem smislu, če nas ne bi podpirala množica takrat neznancev, popolnoma anonimnih ljudi, ki so bili sicer naši znanci ali prijatelji, pa vendar v nobeni organizirani obliki takratne obrambne strukture, drugi svetovni vojni, pa je šlo popolnoma enostavno zato, da smo želeli zgraditi nekaj, kar bi nam omogočalo hitrejši in boljši razvoj in lepšo bodočnost. Na tej lokaciji je ta lokacija pravzaprav predstavljala eno zelo frekventno točko, kjer smo poleg tega, da je bil en del orožja in streliva in tudi druge vojaške opreme skladiščen, so bili to časi, ki so zahtevali izjemno odločnost, veliko mero improvizacije, veliko mero medsebojnega zaupanja in seveda tudi konspiracije. Jaz osebno sem za to lokacijo zvedel točno ta dan, ko je tu na mesto raztovarjanja bila fešta. Iz enostavnega razloga, ker nismo želeli izpostavljati drug drugega. Danes po 22 letih ostajamo še vedno prijatelji. Veže nas nekaj, kar ni mogoče zbrisati, kar ni mogoče pretrgati. Veže nas dejstvo, da smo takrat si brezmejno zaupali in da smo bili takrat brezmejno odločeni ustvariti cilje, za katere smo se odločenosti, da se zgradi boljši jutri, še vedno ostaja. In prepričan sem, da ne glede na to, da nam trenutno ne gre vse tako, kot smo si takrat zamišljali, da to ne pomeni, da je komu od nas žal, da smo se takrat odločili za tako organizacijo, za tako delo. Rad bi se zahvalil Tone, tebi in seveda celi družini, za vse, kar ste v tistih letih in tudi kasneje prispevali k temu, da je ljubljanska manevrska struktura in kasnejša pokrajinski štab teritorijalne obrambe Ljubljana mesto lahko ustvaril svoje naloge tako, kot jih je. Hvala seveda tudi sosedom, vkolikor ste kdaj vendarle posumili, da se kaj čudnega dogaja, pa to niste takoj posredovali in nesli naprej. Prav želimo, da spomin na takratna dejanja ostane, da se ve, kaj so posamezniki takrat prispevali in da seveda ta prispevek potem v bodočnosti tudi ustrezno cenimo. Hvala še enkrat in mislim, da je samo dejanje, ki ste ga storili s tem, samo po sebi povedalo dovolj.
lepa. Naprej. Ja, takrat je bil pok, je bil konflikt, takrat je bil 4. Ne, vroče je 3. 3? Ja.